Kar dobro smo že zakorakali v leto 2023, začetek leta pa je vedno priložnost za vpogled v delo in načrte. Tokrat se bomo posvetili kulturi oziroma nekaterim večjim kulturnim ustanovam, ki delujejo v Posavju. Ti poleg programskih vsebin skrbijo za vzdrževanje svojih objektov in nove naložbe. Kaj jih torej čaka v letu 2023? Bili smo tudi na razstavi ob stoletnici krškega nogometa, v studio pa smo povabili nominiranko za inženirko leta 2022, krčanko Tajdo Bogovič. Bodite z nami danes ob 20. uri.